pomagalo. To je nekaj, vsak dan bo nekaj prispeval k pričevanju v naših spomenk, kako se je v osebnem življenju porabila pričevna pomembna sredstva, ali sadi drevesa doma, skuša so naravno živeti, mislim, čim manj uporabiti fosilnih goriv, na ta način bi lahko gotovo nekaj vsak lahko nekaj prispeval k temu. In je tudi narava lepša, ko se skupaj. Ali visokega CO2 odtisa, ki ga pušča sa seboj človeštvo, podnebnih sprememb ni več mogoče ustaviti. Ja, klimatske spremembe so seveda problem in da jih ne bomo mogli spremeniti, to je malo pesimističen pogled na bodočnost. Sicer smo dejansko precej sokrivi na teh klimatskih spremembah. Ni vse naša krivda, je deloma tudi narava sama doprinaša k temu, da se segreva atmosfera, recimo vulkanski izbruhi, fluktuacije v podnebju nasploh. Ampak to, kar mi doprinašamo, seveda je zdaj še taka pikica na i in bomo morali seveda zelo paziti, da bomo v bodoče manj nesnage spuščali v atmosfero.